Da ga spodbudiš s tem, da mu narediš veselje do življenja, da ga pravzaprav osrečiš in mu s tem pomagaš, da je še boljši, brez tega ne bo šlo. Na kolektivni, veliko družbeni in seveda na institucionalni ravni pa je izredno pomembno, da zagotovimo in ohranjamo spoštovanje do državnih simbolov in institucij. Kot vidimo, smo tu zelo, še bi rekel, na neki primitivni ravni razvoja, ko pravzaprav te institucije pogosto preveč enačimo z ljudmi, z nosilci položajev v politiki ali kaj drugod. In kar je najhujše, tisti, ki bi morali biti nam, državljanom, poprečnemu človeku zgled, to se pravi, da so tisti, ki so sami deli teh institucij, tudi oni žal ne zmorejo tega, da bi pokazali neko višjo raven odnosa, ravno v smislu spoštovanja. Tako recimo se neusmiljeno včasih obkladajo, da to besedo uporabim, politiki med seboj, uporabljajo grobe, včasih celo primitivne besede, ko ocenjujejo delo sodstva, tožilstva, policije, ministrstev, opozicije, koalicije in tako dalje. Seveda vemo, da kakršni so voditelji takšne, prej ali slej ljudstvo, kajti ljudstvo sledi vzorom, sledi zgledom. In zato bi rekel tako, da ne bom predolgo vodoma, če želimo, da bomo postopno, seveda, ker stvari ne gredo hitro, le zgradili še neke čvrstejše temelje za boljši, bolj human, bolj družbeno uspešen razvoj, moramo absolutno začeti spoštovati najprej svojo domovino, se pravi Slovenijo, imamo čudovito domovino in mislim, da jo marsikdo se premalo zaveda in premalo ceni. Spoštovati moramo začeti tudi svojo zgodovino, predvsem spoštovati njene pozitivne vidike, negativne pač kritično vrednotiti, ampak se opreti na tisto, kar je skupno dobrega, kar nas lahko, kar nam lahko daje oporo za naprej. Spoštovati moramo, kot sem rekel, državne institucije, to velja še posebej za tiste, ki so v zgornji plasteh družbe, ki so družbene elite, ki so zgled, ki bi morali začeti uporabljati bolj spoštljiv govor, bolj spoštljiv odnos na tem nivoju. In seveda spoštovati moramo nekako začeti tudi, kot sem rekel, enostavno sami sebe v nekem smislu najde tisto, v čemer smo dobri, boljši ali kjer lahko napredujemo in se spodbujamo. In če zaključim, ne, ravno v zadnjem času smo doživeli nekaj primerov neke ignorance ali celo smešanja državnih institucij. In takrat sem zapisal to misel, da ne vem več, v kateri državi sem se zbudil ali v moji ali neki drugi, kajti kar naenkrat so vsi ogorčeni, kako zdaj to neki posamezniki ignorirajo parlamentarno komisijo, se ne zglesijo preiskovalno, torej pred komisijo za preprečevanje korupcije in tako dalje. Pričemer smo še včeraj poslušali takšne, bi rekel, ali drugačne žaljivke čez nosilce najvišjih funkcij v naši državi, bili priča raznim primitivizmom, ki izražajo pravno in politično nekulturo in mediji niso na to pozapravo nič kaj dosti, da je. Torej, kako pričakovati, da bomo zdaj kar nenadoma čez noč pa seveda doživeli neko razsvetljenje, kar naenkrat nek preporod vsega tega našega odnosa do teh institucij, ko pa te institucije same pravzaprav ne dajo dobrega zgleda. No, zato sem rekel, kot da bi se zbudil v neki drugi državi, ker kar naenkrat vsi ugotavljamo, da je vse narobe, ampak kljub temu moram reči, da je prav, da tako ugotavljamo, da torej to spoštovanje moramo vzpostavljati in ohranjati nenehno znova in potem bomo tudi vzpostavili s tem in še z marsičem drugim neke pogoje za tisto, kar se želimo, torej več nekega občutka svobode in posledično seveda tudi morda še več občutka neke varnosti, ampak ne v smislu fizične varnosti, ampak v smislu te varnosti, da se bomo prijetno počutili v tej družbi, kot v naši domovini. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Cerarju. Za ta prvi izziv svobode, na katerem očitno stoji beseda spoštovanje z velikimi začetnicami in si jo velja zapomniti.
Drug izziv z naše strani, dr. Grdina, že prej sem omenila naslov vaše zadnje publikacije, mislim, Ivan Hribar, edini resnični radikalec slovenski. A Slovencem v gradni, v zazrtosti jutrišnjega dne potrebuje nekaj več te odločnosti, te radikalnosti, ali jo imamo morda preveč? Ker vsem skupaj lep pozdrav, jaz bom se tem navezal na predgovornika. Ravno Ivan Hribar je primer človeka, ki je storil več kot veleva dolžnost v vsakomor, ki je pa tudi dokazal, da spoštovanje izhaja iz dela, ne iz položaja. Ivan Hribar je bil tako spodaj kot zgoraj. Začel je pravzaprav iz nič. Njegovo življenje je tudi pričevanje o tem, da je tisti najvišji zakon, ki mu mora človek slediti, prav, tudi če pride kdaj v nasprotje s pravom. On je tudi rušil državo, tudi totalno nekaj novega postavljal. Bil je seveda, kot smo mogoče kdaj tudi mi razočarani, ker tista Jugoslavija, ki jo je on postavljal, to ni bila Jugoslavija, ki si je on predstavljal, pa vendarle kljub tej zavesti, da pravzaprav ideali nikoli niso dosegljivi, jih je poskušal uresničevati. In ni se spraševal o tem, kako idealni morajo biti ljudje, da nekaj premaknejo. Delal je z realnimi ljudmi. Šel je za neko politično paradigmo, ki bi jo imenoval pač optimalizacijski pristop. To se pravi, tudi če najdeš somišljenike nekje drugje, kot jih pričakuješ, potem pač delaš z njimi. To je bilo tisto največje v slovenski zgodovini ob koncu prve svetovne vojne, ko so se lahko pravzaprav vsi načeloma pogovarjali z vsemi, ko ni nihče več spraševal, odkot kdo prihaja, ko se je samo spraševalo o tem, kaj je najboljše stališče. In to je, zato je bil tudi v popolnem soglasju z Janezom evangelistom Krekom, ki je rekel, ko so pač Slovence obtožovali vele izdaje, je rekel, suženstvo je vele izdaja, ne proti biti proti državi, ne bi torej nasprotovati pravo, to ni vele izdaja. Tisto, kar človek ve, da je pravo, za tisto se mora zauzemati. Takšen človek je bil na eni strani Krek in zato je tudi on velik in na drugi strani, na liberalni strani Hribar. Prej sta bila sprta, takrat, ko je šlo za odločilni moment zgodovine, takrat sta bila enotna. In to je najbrže tisto največ, kar je v Hribarjevem življenju tudi sporočilo za naš čas. Tudi v gospodarstvu je ravnal tako, tudi v politiki. In še nekaj je, mi se izgubljamo kar naprej pri politiki o gradnji prijateljstv. Politika, to so vendarle interesi. Tako kot je dejal Lord Palmerston za Anglijo. Anglija nima prijateljev, Anglija ima interese. Mi imamo samo prijatelje. Ne vem, če imamo veliko krat interese. In Ivan Hribar je prišel vendarle za tistimi optimalnimi interesi. Sej ni bil edini, sej tako je ravnal Bismarck že v 19. stoletju. Obtoževali so take ljudi, da so oportunisti, ali ne vem kaj pa že. Ampak edino to pravzaprav v zgodovini šteje, koliko se pač nekdo premakne v smeri cilja, ideala, ki si ga zastavil, ki se mu zdi ga vredno doseči. To je to.
Torej, če nekako fiktivno, vizuelno napišemo na naš skupni nocojšnji večer nekaj smirokazov, je na prvem spoštovanje, na drugem pa enotnost zaradi resničnih in legitimnih narodovih interesov. Doktor Senegačnik, vi ste leta 1996 objavili perspektivo pesniško zbirko z naslovom Na temnem pragu upa. Od tedaj je minilo skoraj da 15, nekaj manj kot 15 let. Kakšen je lahko v situaciji, skozi katero se pravzaprav dnevno vsi skupaj prebijemo, koliko je ta prag še temen, koliko ni že črn in kaj narediti, da bo spet nekoliko bolj svetu? Mogoče bi na to vprašanje odgovoril, tako da karikiram naslov svoje zadnje pesniške zbirke Arije Antike, ker se mi zdi, da to, kar danes predvsem poslušamo v javnosti, so takšne arije antike, stari speli, pesmice, ki jih poznamo že od nekdaj iz nekega drugega časa, ki so se pač v umestnem obdobju nekoliko potišale, danes pa se mi zdi, jih žvrgolijo iz vseh koncev. Ampak glede vašega vprašanja bi pač zdaj bolj resno rekel takole. Rimski govornik in politik Ciceron je nekje, ne spomni se zdaj točno mesta, napisal, da tisti človek, ki ne pozna zgodovine, vse življenje razmišlja kot otrok. Skratka, razmišlja naivno, vse mu je novo, vse mu je neznano, vse ga lahko brezglavo navduši ali nesmiselno potre. Ko gre za pričakovanja, tudi kulturna in politična pričakovanja, gre v bistvu vedno za individualne stvari. Eno so cilji, ki se jih napiše v deklaracije, ki se lahko sicer izpolnijo, lahko tudi ne, ampak tudi če se izpolnijo, je včasih spet tako, kot pravi ena druga Ciceronova krilatica, sumum ius, suma in iuria, najvišje pravo, največja krivica. Ni dvoma, da je tista formalno pravna ali pač politična sprememba tudi dejanski odgovor ali pa dejansko uresničene pričakovanje ljudi. Pričakovanja so vedno individualna, vedno se v njih investira zelo veliko stvari, tudi takšnih, na katere lahko politika ali pa javno življenje težko da poln odgovor. Ampak zakaj je pomembno razmišljati o zgodovini? Zaradi tega, ker tisti, ki razmišlja o zgodovini, ve, da nikoli niso bili vsi ljudje zadovoljni in vsi ljudje nezadovoljni, da je, bi rekel, ne samo naivno, ampak celo nevarno gojiti sanje o tem, da bo družbeno življenje prinašalo popolno srečo. Obdobja, kjer so ljudje tako mislili ali pa tako doživljali, življenje države ponovadi niso najbolj svetlo, ne veljajo za najbolj svetlo obdobje v zgodovini, kjer gre za takšno identifikacijo osebnih življenj z državo. Druga stvar pa je seveda ta, da zgodovinska izkušnja pač uči, da nobeno tudi temno ali problematično obdobje ne traja večno in da so obdobja, ki so v katerih je bilo več ljudi zadovoljnih in takšno, v katerih je bilo manj ljudi zadovoljnih. Kar je pa važno iz drugega razloga, ker je to seveda nekaj, kar nas spodbuja proti apatiji. In apatija, povezana z, bi rekel, zelo spodbujanim medijsko, mislim, da tudi akademsko, kulturno, spodbujanim relativizmom, je s tem v najtesnejši zvezi in je nekaj, kar je v veliki meri, bi rekel, zaznamovalo ali pa tudi načelo mogoče nek izvorni elan, ki je bil, ki ga je bilo čutiti v časih, ko se je vzpostavljala slovenska država, ko se je verjelo, da bo
nova družba prinesla celostno novo kvaliteto.